Ja, sigurno samozavestne, želje po napredovanju. Mislim, da punce smo kar dobre, se lahko borimo, lahko konkuriramo tudi Italiji, mogoče Poljski, če bomo dali res vse od sebe. In upamo, da ne bo prišlo do kakšne poškodbe vmes. Sami ste golmanka, pričakujete veliko dela? Ja, proti Italiji pa proti Poljski sigurno, ampak upam, da bo čim manj žog v mreži. Tudi pomoč branil, ki bo zelo prav prišla. V kakšni formi odhajate na te kvalifikacije? Ja, v bistvu od februarja nisem nič igrala. To bo moja druga tekma februarja, tako da upam, da čim boljše.